arhivski zakon. Jaz bom tudi govoril o problemih, ki bi ta novela lahko povzročila oziroma povzroči. Dosedanji zakon sprejet leta 2006 osebno meni ustreza. Popolnoma je odprt arhiv Komunistične partije Slovenije. Vsakdo od vas lahko vstopi v arhiv in bo dobil popolnoma vse. Tudi arhiv službe državne varnosti je odprt za vse v popolnosti za nosilce javnih funkcij. Tako je tudi ta novela govori, da nosilci javnih funkcij niso zaščiteni. In ta novela, ki je zdaj sprejeta, me najbolj moti ravno v tem delu. Da pa nosilci javnih funkcij izenačijo z navadnimi ljudmi, če uporabim besedo navadnimi. Se pravi, jih izenačimo in jim damo čist en drug pravni status. Tukaj pa nastane za en problem. Problem osnovnega arhivskega zakona pa govori o tem, da pa dokumenti za žive osebe, se pravi za Janeza Zemljariča, Korenca in vse ostale, ki zdaj obdelujem, ki so pa se živi, pa so zaprti 10 let po njihovi smrti. Ali to zdaj pomeni to? Da bojo ti arhivi, ker to zdaj niso več nosili, ker so pač izenačeni z vsemi ostalimi, ki jih ta zakon brani in jim na nek način prav, da jih brani, in se tudi zdaj v praksi to dogaja. Da osebe, ki so žive, moramo imeti posebno prošnjo v arhivski komisiji, da to dobimo. Kako se bo ta zakon uveljavljal, ne vem. In po mojem prepričanju je zelo slab in ni dober. Nosilce javnih funkcij v bivšem sistemu bi morali pustiti tako, kot je bilo to opredeljeno v noveli 2006. Ta argument, da moramo biti pred ustavo vsi enaki, je sicer zelo dober, ampak v prejšnjem sistemu tudi verjetno nismo bili, ali smo pa bili vsi enaki. Ne? Se pravi, dajmo spremljati svojo zgodovino, pa tako kot je bila zgodovina, tudi pisati sedanje zakone. Nosilci javnih funkcij so bili takrat odgovorni, čeprav niso nikoli odgovarjali, pa morajo in tako kot so nosilci javnih funkcij danes odgovorni. In ne more biti to popolnoma enako, čeprav smo pred ustavo vsi enaki. Smo v pravicah in vse skupaj. Ampak nosilec javne funkcije mora imeti nekakšen poseben status in mora tudi odgovarjati za svoje dela, za tisto, kar sprejema. V tem pogledu so to zaščiteni. Tako da jaz verjamem, da bomo imeli raziskovalci z uveljavitvijo te novele velike probleme. Prvič, že sedaj, ko sprašujem v arhivu, ja kako bo zdaj za živimi osebami, z njihovimi dosjeji? Ja, za njih bo zaprto. Ne morete jih videti. Se pravi, jaz zdaj za gospoda Zemljariča njegov partijski dosje ne bom mogel videti. Ja, po tej novi noveli verjetno da ne. Bomo pa videli, kako se bojo odločili. Mogoče bo pa arhivska komisija rekla drugače. To so ti problemi. Jaz pravim, dajmo, zavedajmo se, da je bil to totalitarni sistem, da je bilo tako, kot je bilo, ta sistem je propadel ne samo v Sloveniji, ampak v celem svetu in zakaj ga ne bi popolnoma odprli. In mislim, da je ta problematika bi mogla res biti odprta, predvsem zato, ker je ohranjeno samo 10% gradiva, da so vse uničili, naprimer po področju notranjega sovražnika je vse uničeno. Kar se tiče ekstremne imigracije so pustili, ker so pač mislili, da gre to za Hrvate, pa da ne bo to pomembno, da se ne bo to nikoli raziskovali, oziroma bo je tako dolgo na oblasti, da ne bo nič kaj narobe. Tako da ta zakon novi, jaz sem prepričan, da bo nam raziskovalcu prinesel veliko problemov, da bomo odvisni od vsakokratne komisije. Tudi v noveli se dodatno zaostruje način pridobitve tega dovoljenja, se pravi, če bom hotel nekaj raziskovati, bom moral tudi napisati elaborat, tem elaboratu popisati točno, kaj želim videti in s kakšnim namenom. To pomeni, da bo tukaj veliko subjektivnega, komisija bo imela veliko možnost subjektivno odločiti, pa bo rekla, ni dober elaborat, treba elaborat dopolniti, oziroma bo se menjala komisija in bomo spet raziskovalci čakali. Čakali, da bomo dokumente dobili. In to ni prav, zato je boljša rešitev, ki smo imeli in bi bilo verjetno bistveno bolje, da je ta zakon ostal tako, kot je, oziroma da se do tega niso sploh dotikali.
Če je bilo potreba zaradi arhiviranja elektronskih medijev spremeniti, bi spremenili samo tisto, to bi pa pustili. Ampak, ker smo takrat za temi informacije prišli ven, so verjetno pohiteli in smo dobili takšno novelo, ki je danes in ki bo za nas slaba. Zakon bi moral biti preprost in jasen in ne bi smel biti odvisen od vsakokratne politike oziroma arhivske komisije. Danes se vodi komisijo gospa Valič, drugo leto je bo mogoče vodil gospod Zemljarič. Ne vem. Hvala lepa.